Ob odprtju nove ambulante v sosednji Gorici je direktor zdravstvenega podjetja Marko Bertoli pojasnil, da je državo zaprosil naj zamrzne prekinitev delovanja v goriški porodnišnici za obdobje 6 mesecev. Goriški župan Ettore Romoli pa je poudaril, da je že sam predlagal, da bi vsaj za leto dni podaljšali dejavnost in tako uradu za teritorijalno sodelovanje omogočili razviti in uresničiti projekt čezmejnega porodniškega oddelka v šempetrski bolnišnici. Župan Romoli je med svojim pozdravnim nagovorom poudaril, da popolnoma podpira Bertoleva prizadevanja za uresničitev čezmejnega porodniškega oddelka v Šempetru, zato pa se bo v okviru EZDS zavzel, da bo do tega res prišlo. Bertoli pa je pojasnil, da bi bila za delovanje tovrstnega porodniškega oddelka potrebna čezmejna ekipa 13 zdravnikov oziroma porodničark, težava pa je v stroški, ki so za vsakega zdravnika zelo visoki, od 60 do 70 tisoč evrov letno. Zato nameravajo zaprositi za evropsko pomoč, kar pa bo mogoče šele aprila, ko bodo objavljeni razpisi za programsko obdobje od 2014. do 2020. Bertoli glede goriškega čezmejnega porodniškega oddelka še meni, da pri tem ne bi bilo težav glede kraja rojstva otrok. Ker bi imel oddelek čezmejni značaj, bi otroke italijanskih državljanov pisali v matične knjige v Italiji, otroke slovenskih državljanov pa v Sloveniji. Na ta način bi se otroci še naprej uradno rojevali v Gorici, čeprav bi dejansko privekali na svet v Šempetru. Na podoben način po Bertolevih besedah že dalj časa deluje tudi bolnišnica med Francijo in Španijo.